Dobrodošli, sam Nate, s mano je Aljana. Nasljednja vaja ki je vam pokazala, zinima ki je ova Aljana pokazala, se imenuje White Stand Squat. Bistvo gre za vaju, oziroma počep, pri katerem stojimo širše kot pri navadnem počepu. Bistvo zakaj? Gre se za to, da bomo lažje aktivirali zadnjico oziroma zadnjično mišico in s tem bomo dejansko bolje in lažje trenirali. Ali ja pokazala, kako najprej izgleda navadni počep. Nekaj palce znamo na špize, stopimo iz kletke, stopimo malo širše od boku, trebušne mišice napnemo in počepnemo se tako globoko, kot pa smo zmožni. Okay. Pri White Sand Squat gleda počep nekako takole, da stopimo malo širše, tako kot pri sumo deadliftu. Mislim, ne tako široko, ampak širše, kot pri navadnem počepu in naredimo počep. Skoraj zagotovo se ne boste mogli tako nizko počepniti, kot bi se pri navadnem oziroma ja, kot pri navadnem počepu. Ne pozabiti, da na vrhu stisnemo zadnjico, kajte je ravno s tem bomo dobili željeni efekt. In temu se reče White Sand Squat.